panuje čisto zdravá. Gledajte, s čím držíte. S cvetáčom. To je kot vesojín kruh. I človek potrebuje vesojín kruh. Je to svojí dory sadakta? Jez! Jo, kam nám nepopadu srdca, čo sprejmeš? Kroč se jako směrně velkou podporu na znac, z nasvětlou, jako nejte godina na to hobr, na poštěte čině z druh zdeší mrtvýho, tak po těmu to tudy tvoje, ta godina. Sám bož, krvý lůda, tak jsme mi, na ní mám pravo. Učeljeva, fejk, sprejmeš. Nechce nekomunit o meni. To mesto nič ne pomoći. Dva mjesta brez kravara i človek je pozabran. Što će ih par pobijem? Niko tamo da pridem u časopisu. Ja se matram, ropam, ubijam. Tako nima nič. Prvi se tako dalje će prišlo da me čas i pribe da me sesku pustim. Ujel sam se u pas. Ja, spočetan, ujel sam se u pas. Uvražanje u skupštini. Glede gravne pomola mi ne ugaja. Ves denar je šel. Kakšno lepo posestvo imam. To voli. Ti so ven pri njem premali. In pa pogled na jezero. Kot rastopljeno srebro. Naš župan ni le ime in človek, tu je institucija. Dobro, ni le ime in človek, tu je institucija. Kot predsednik preiskovalne komisije, Komisija otvarjam izredno sejo s eno samo točko dnevnega reda in to je... Gospod predsednik preiskovalne komisije, žal ne morem začeti. Pokliči celo mesto, ne znam da kak bi ga premenil. Priča, pokličite priča! Prosim, pokličite priča, prosim. Prostovoljna nebuna, zlepa iz rok revolverja.
recimo da razzine zara kajstva. Čim vam svinjam jas! Dosedam on! Logično. Logika. In kako se ti moj zove? Lino se vet pred blagajno in krv upad, da bo vse v redu. Pa še ne napine se bo vse vprek sprti in brez krepke stražarske skupe, ki bi vas branila. Tako jasno to ne gre. Požar! Pa je bil požar, poznate. Slipa se obrt, da lahko gre. Pri meni ni kupčine, tu se pravi izpolni vrt do šlost, do zadnjega. In jaz ne moče kaj, kaj se to zasluži. Zasluži, pa to zasluži. Vam bar kafera, mame, če pa teni, se vse podre. Kaj mi se nekako sem jaz dosegel to, kar sem dosegel? Z vero, ker sem fanatično verjel v stvar. Res samo z vero, ni si čemer drugim. Sem se polotil tega mesta in ga spravil na kolena. Z vero sem prišel do doktora in z vero mesto hišo. Nič drugega nisem imel v rokah kot svojo neomajno vero. In vi morate enako trdno verjeti vame, da vam hočem dobro in da vem, kaj je za vas dobro in da vam torej tudi našel pot, kako bom to dosegel. Prisegam Rajnemu, da bom oddaj sovražila svoj glas, če ne bo kričal, naj!